Vaš glas šteje in je pomemben. Dajte ga politikom, ki ga slišimo. Leta 1992 se je volitev za predsednika države udeležilo kar 85% volivk in volivcev. 25 let pozneje samo še polovica. Prinesla sem pa tudi potičko, veste, to je pa moja stalna navada. Ne bi obtoževati ves čas kot na našem sodišču, no ne biti isti, no zato nihče niti v vas ne verjame. Čas je za žensko, ki zna sama skuhati marmelado, vložiti kisle kumare. Treba je vrniti v Slovenijo okrog 75 milijard evrov našega ukradenega denarja, da bo slehani slovenski državljan dobil vrnjen del svoje dediščine. Glede na to, seveda ni presenečenje, da je volilna udeležba tako nizka. Skoraj vsi kandidati so predsedniško kampanjo izkoristili za svojo ali strankarsko promocijo. Zmagali smo, kajti glas je šel naokoli. Zdaj pa pravijo, da je predsedniška funkcija razvrednotena. Vsi politiki nismo isti. Naša stranka ni takšna. Želimo, da bo to ena resna predsedniška kampanja, ne šov, kjer bojo delali ljudje samo promocijo ali pa tudi promocijo strank. Predsedniške volitve niso namenjene temu, predsedniške volitve so namenjene temu, da dobimo resnega, kredibilnega predsednika oziroma predsednico države. Zavedam se, da ste volivci naveličani praznih obljub marsikaterega politika in da tudi zato ne odhajate na volitve. V naši stranki predlagamo določene spremembe. Prvič oddajo preferenčnega glasu, to pomeni, da boste lahko volili tistega, ki ga poznate. Drugič, uvedbo elektronskih volitev, kar bi olajšalo oddajo glasu. In tretjič, prestavitev volitev iz nedelje na delovni dan. Vaš glas šteje, vaš glas ima vpliv, zato ga dajte tistim, ki ga slišimo.